Pozdravljeni, lepo se spet videti. Danes bom sedel zaradi tega, ker v soboto sem bil na eni skali v morju in me spodrsnali in je bil tam en oster košček skale. In kam je spodrsnali, je celo sled telesa pritiskalo na nogo in je pač šlo v on oster košček in mi je porezal. In zdaj me boli noga, ful. Pokazal bi, ampak se mi ne da dajati nogavice dol, ker takrat, ki se daš nogavico dol, me tudi boli. Kar dost. Ful je odmeva, to je slabo za zvok. Oj. Danes sem se odločil, da bom govoril o nečem, o katerem bi moral govoriti v soboto ali pa nedeljo, ampak nisem. Zato bo to pač objavljeno kasnej. Ker se veste, kaj pravijo. Kdor ne dela prej, dela kasnej. In jaz sem živ dokaz za to. Nikoli v zgodovini mojega kanala, pa dolgi zgodovini, še nisem govoril o tem, o procesu delanja navadnega vloga. Ne videa, vloga. In odločil sem se, da bo to danes, ko da predlagam sebi, da začnem štoparca dve minuti na svojem novem telefonu, ki mi ga je kupil doma. Res je mi tvoj, dage prijatelje. Ne znajdem se še čist, ker sem prej uporabljal iPhone, to je Android, ampak ratel mi je. Ne zgleda tako dobro, kot sem pričakoval, ampak ne da se mi dati nazaj. Also napisal sem si par opornih točk za to, da ne bom česa pozabil povedati, tako da prej zamere ne vzeti tega kot to, da sem asocialen, ampak vmes bom velikrat gledal v svoj lep telefon. V glavnem, ja, v osnovi, jasno, najprej snemam cel dan oziroma karkoli se mi dogaja cel dan, kakorkoli časa in pol, ko pridem domov, si rabim svoje note. Pa ga pridem domov, pač itak iz kartice dam vse videoposnetke na svoj računalnik in jih sortiram, tako da dam vse v... To je ful odvisno, ampak če snemam sam z eno kamero, dam vse v eno mapo, če z več kamerami, dam pa v različne mape, živo maček. Ja, koliko imam še časa? Minuto pa pol. Manj, ok, v glavnem, se bo. Vse sem že pri tretji točki od 15-ih, njih 15-ih. Ja, pa gre na internet in najdem glasbo, zaradi tega, ker ne moraš editati brez glasbe. In ker najdem glasbo, dam vse v projekt in začnem editati, seveda. Ja, temu prvemu editu se reče hardcut, nekaj takšnega, ki grobo vse narediš in potem, ko vse grobo narediš. V bistvu ni to grobo, ne vem, zakaj se temu tako rečem. Mogoče sam ne znam uporabljati izraza. Popravam barve, jih pobarvam. Ja, barvam barve. Bo tema za kdaj drugič. Tišina! In, koliko imam še časa? 50 sekund, ok, dosti. Pol eksportam in včasih imam računalnik težave, ker Premiere Pro je zelo dober program, ampak je tudi zelo nestabilen, tako da zelo velikrat crasha, nažalost. In včasih zgubim živce. Ne ful, ampak jih. In pol dam seveda na računalnik, uploadam, naredim thumbnail, to je ona slikca, medtem, ko se uploada, in napišem opis. In potem spremeni nastavitve, da spremeni nastavitve tako, da se v večini primerov video objav v točno določenem času. Imam še 12 sekund in to je več, ko sem rabil. Na omes bi lahko še povedal, kaj bi lahko spremeni? Ja, video eksportam dam v eno mapo in potem ga iz mape dam na YouTube. To je zelo zopren zvok. To je vse, ratel mi je. Maček mi res teži. Jaz drugače še pol namaram domačih živali. Ampak taček je res fajn. Pridi, taček, lahko spoznaš moje občinstvo. To sem naredil sam za vas, tako da prišejti te, prosim. Danes bi se rad zahvalil tudi našemu sponzorju in to je Mighty. V bistvu je Rauch. Ampak bistvo tega videa je Mighty. In to je ledeni čaj. Pod pokrovčkom, katerega se skriva koda, katero lahko opišete na njihovi spletni strani in tako sodelujete v nagradni igri, kjer lahko zadanete pisma, spet moram pogledati. Jaz sem zelo slep v tem. Ok. Celo življenje se učimo. Maček, zakaj nimaš niti toliko spoštovanja, da mi daš mir med tem, kaj iščem pomembne stvari? Mene ful moti cmokanje in če moje bratce ali pa sestrce to delajo, jih tepem. Vsaki šali pol resnice, tako da vsak dobi sam pol udarca. To pomeni, da enega vsekam in se na polovici ustavam, tako da jih teoretično ne udaram. Jaz sem zelo dober brend. Našel! Dve VIP vstopnici za LaFest Srbije festival. Bluetooth zvočnike in slušalke. V glavnem, izdelke, ki so povezani z glasbo. In zdaj bom pil, ker sem ful žejen. To je vse!
Najlepša hvala za ogled. Najlepša hvala za vse minute časa, ki ste ga žrtvovali za me na YouTube-u. To ni vedno dober, ni dober preveč časa zapraviti na računalniku ali pa telefonu. Tako da naslednjič, ko se boste spravili gledati YouTube, pogledajte moje videe in pol pejte ven. Na svež zrak. No, zdaj pa res to. Zelo že pozen, ampak sem malo na testem s časom, tako da zdaj bom vse pospravil in ok, to res nima več zveze. Lepo se imejte, se vidimo v naslednjem videu. Pff.